rekli smo, če je predlagal nek svoj tekst, bo takoj vprašanje prestiža, zakaj bi podprli to, kar ste vi napisali in obratno. Predlagamo torej tekst, ki ga je sprejel Evropski parlament z velikim soglasjem, tudi velika večina socialistične skupine je glasovala, da. Morda bo pa to tudi slovenski parlament enkrat le sprejel in bomo vse nekaj naredili. Ne, vladna koalicija je z mene vlade, da to ni potrebno, zavrnila ta poskus. Danes tega ni. Nikoli v Sloveniji ni bilo zadostne večine, da bi se to naredilo in potem smo največ na vrhu osamljenosti med vsemi različnimi državami. In to je problem. Če se družba ni sposobno opredeliti do nekega časa, kjer zagotovo demokracija in spoštovanje človekovih pravic nista cvetela, potem to dopušča zelo široko polje interpretacije, eni pravijo, to je bilo v redu, drugi pravijo, ni bilo v redu, mnogi pravijo, takrat je bilo bistveno boljše kot je danes. Te moji profesori in učitelji v šolah težave, ena reče o tem, pri zgodovini, kakšen bo to govorili, to vsak čas. Problem je tudi potem v razmejitvi, ni bilo vse takrat samo slabo. Poslušci morali razmejiti med dobro in slabim, kot je v bivšem sistemu, pa se tudi to ni naredilo. In končno posledice je v tem, da se stvari obrnejo na glavo in da bivši šef tajne politične policije, ki je neposredno odgovoren za mednarodni terorizem in za številne kršitelje človekovih pravic na tisoče doma, dobi državno odlikovanje ob neki proslavi, neke akcije, ki naj bi bila začetek slovenskega samosvojitve. Vsega tega ne bi bilo možno, če bi slovenski parlament na načelni ravni razvijal ta dva časa, pa se to ni zgodilo. Zdaj, kdaj je to možno? Najprej ne rečem, da se nekoč to bo zgodilo. Ker zaslon kosila ni, in skoraj zgodovino se enostavno ne da prešvecati. Še posebej ne zdaj, ko je Slovenija formalno peta v nek evropski okvir, kjer so vendarle neke vrednostne norme bolj jasno postavljene in kjer Evropski parlament ima težavo za takšno resolucijo, s kakršno ima težava slovenskih parlament. Takrat, ko bo nastopil ta čas, bo seveda Slovenija morala zelo popraviti tudi svoje temelje, mislim, na ustavo. Smo že lansko leto govorili o potrebi po novi ustavi za drugo republiko. Vsebino teh novih temeljev je zelo enostavno definirati. Primerite sedanje ustavo, ki je kompromis. Sedanje slovensko ustavo je seveda velik politični kompromis. Ne med različnimi strankami, kar je itak normalno, da se ustava sprejema z nekim kompromisom med političnimi subjekti. Ampak je kompromis med starimi in novimi. Velik kompromis. Če hoče vidjeti konkretno vsebino tega kompromisa, primerjajte tekst tako imenovane pisateljske ustave in tekst sedanje slovensko ustavo. Tudi mnogi, ki ste pisali novo slovensko ustavo, ste presenečeni, na katerih točkah so vse razlike in kjer je tudi potrebno narediti kompromis, da je ta ustava sprejeta. Nekaj od teh stvari, ki so se zdela temu, so potrebne pred 20 leti, je danes neaktualni. Veliko, bistveno več, pa je še vedno aktualno. Ni bo potrebno tako drugače uveljaviti. In po 20 letih, so se seveda pokazali tudi razpoke, ki pred 20 leti niso bile vidni in tudi te razpoke bo treba zapomniti. In še čisto zadnje vprašanje, ali sploh lahko verjamemo, da bo ta čas nastopil, ko bo možno narediti te popravke v zgodovini. Jaz mislim, da bo. Na kakšen način? Mogoče tako, kot zdaj nastopil v sosednji državi. Mađarska je imela nekoliko različno tranzicijo od Slovenije, vendar pa ne tako različno.
Poleg toga govorite o Mađarskem, je naša sestrska stranka pred njim dobila apsolutno većinu, u drugom krugu bo dobila dvotretinsko većinu. U glavni zaradi tega, ker je nasprotna politična opcija skušala ogoljufati zgodovino, ne samo statistiko, kar so priznali, ampak zgodovino. Mislim, da se da, če imaš večino v parlamentu, ogoljufati, manipulirati za ljudmi, za ekonomijo, za Evropo, za vsem. Trajalo je 8 let, ampak na koncu se je pokazalo, da sem igral. In volivci so na to reagirali in Mačarska bo očitno čez 10 dni dobila priložnost, da popravi domovanje. Mislim, da bo ta čas nastopil tudi v Sloveniji. Hvala lepa.